Ej, folk, prihaja Halloween, najbolj grozljiv, uvožen praznik v letu. In zato sem se odločil komentirati najbolj grozno stvar, kar sem jih videl zadnje čase, Gringo. Pardon, malo sem še vedno bolan, pa naj samo še kdo reče, da se ne žrtvujem za fene. Če kdo ne ve, Gringa je ta deklina, ki je posnela enega od najbolj neposlušljivih komadov vseh časov. In jaz sem ga seveda pokomentiral, ker to je zadnje čase nekako moj job. In ponovadi bi se ustavilo tle, ampak ne pri Gringi, ki se je odločila, da mi bo posnela odgovor, da me postavi na svoje mesto in mi pokaže, da z njo se ni za hecat. Drugače pa, sponzor tega videa je Kriptomat. Približujemo se teoretičnemu koncu 4-letnega Bitcoin cikla, dosti ljudi pa se sprašuje, če se bo mogoče tokrat cikl zlomil in bo Bitcoin nadaljeval svojo rast tudi v 2026. No, prihodnosti nihče ne ve za sigurno, ampak obstajajo pa strategije, za katere je zelo verjetno, da se bojo v obeh scenarijih splačale. Zato Kriptomat tudi omogoča redne ponavljajoče nakupe, s katerimi lahko vsak mesec ali pa vsak teden kupite za enako vsoto kriptovalut. Tako da, če v 2026 kripto pade, lahko ujamete znižane cene, če pa raste dalje, tudi vaša investicija raste dalje. In če se prijavite z mojo kodo MarkoZ oziroma preko mojega linka v opisu, vam Kriptomat podari 20 evrov v Bitcoinu po prvih 100 evrov prometa za lažji začetek vaših kriptonaložb. Ok, zdaj pa pejmo naprej na video. In sicer gremo pogledat, kaj je Gringa posnela. Meni ful veliko folka piše, če sem jaz videla to video, tako da gremo mi to skupaj zdaj pogledat pa malo prekomentirati. A te muš jih tu počasi meša se mi, ne vem kako me lahko kdo sploh še zdrži, a meni je sam važen, da si tam ti, a najljubezniša zgodba še sledi. Ful mi je cool, kako tukaj poje zraven svoj komad, ker je tako dober, da se preprosto ne more zadržati. Ne vem zakaj, ko reče sledi, pokaže nazaj, ampak lahko rečem, da ima njena glasbena kariera zelo svetlo prihodnost. Pokažem nazaj, ker če ti kdo sledi, ti ne bo sledil iz spredi valda. Ja, ampak to ni isti sledi kot slediti nekomu. Ko rečemo, da nekaj še sledi, pomeni, da je v prihodnosti. Drugače, kaj rečeš po kosilu? Komaj čakam naslednji obrok. Oj, pa ti veš, kako se stoka, pičku materno. Ne? Slediš od vzadi. Ful mi je všeč, da se tukaj nasmeje, ker zgleda Gringa ni samo edina, ki poje svoje pesmi, ampak tudi edina, ki se smeje svojim štosom. Moj lajt zablasti, kamo ko pogledam, kdo se mi smeji spred. Me ne čudi. Tebi se folk smeji sam, da odpreš usta. To drugače ni najslabša stvar za komika. Je to glas pizda, pet malo popravdu glasilke. Torej mi predlagaš operacijo glasilk, zato da bom potem manj smešen. Mislim, punca, ti veš, kaj pomeni beseda komik, ne? Pa tudi brez zamere, ampak nočeš se meniti z mano, kdo bi se lahko šel v kakšno operacijo. Verjemi. A vse, kaj jaz hočem, si ti. Stari beži, zdaj! Vzameš en screen, ki zgledam bad, in rečeš stari beži, pa jebem, ja, ti mater. Ne, tukaj si narobe razumela. V tem screenshotu ne zgledaš slabo, ampak mentalno neuravnovešena. Ta kombinacija pretiranega nasmeška, ekstremnega close-upa in las barve, kot da bi jih oprala v Dixiju, so nočna mora za vsakega tipa, ker deluješ, kot da boš koga zabodla med spanjem. Pač, štekaš, kaj mislim, ne? Komentiranje tvoje privlačnosti pa še sledi. Wow, bejba je tako zaljubljena, da bi kar morila. Ja. Mislim, poleg z glasbo. Ti pa moriš tam, da te nekdo sliši s tvojim glasom. Opažam, da očitno moj glas res razdvaja folk. Eni rečejo, da jim gre ful na živce, ampak ljudje so mi že tudi rekli, da s takim glasom bi mogel delati na radiju. In to ne s tako faco, ampak glasom. Pusti ga, ti pri 40 letih nimaš nič pametnejšega za delati, kot džadžat 19-letonce. Drugače, to je najljubša stvar starejših ljudi, da džadžamo mlade. Ne vem, kako tega še nisi opazila.
A veš, ko smo bili mi mladi, se otroci niso tako obnašali, pa te fore. Ampak sej jaz ne džadžam na ključnih 19-letnic, džadžam tebe. Ker si se sama metala ven, s tem, ko si objavila res zanimiv komad. Pač sorry, ampak to ni samo moje mnenje. Folk mi ga je na polno pošiljal, že preden sem objavil na Instagramu, da iščem bedne komade, ker so se mu že prej smejali, tudi brez moje pomoči. Pač, to je sam bruka, da džadžaš fucking 19-letnice pri 40 letih in da se tako obnašaš pri 40 letih. Pa si ti normalen, ne nisi. Res ne vem, zakaj toliko izpostavlja to, da je 19 let stara, sej pri teh letih si že polnoletna. Ženska lahko vozi avto, kupuje alkohol in hodi na volitve, ampak tukaj se dela, kot da sem pretepil nekega predšolskega otroka in mu ukradel liziko. To je kar klasično pri nekaterih teh plavolasih dekletih, kaj ni? In mislim dobesedno plavolasih. Prvo so cele, sem močna in neodvisna ženska, čim pa kdo reče kaj, kar jim ni všeč, so pa takoj, na pomoč, sem samo majhna punčka. Jaz sem spraševala, zakaj jaz z jutrišnjim strojem. Ta bejba ne bi rabila autotuna za vokal, ampak besedilo. Besedilo? Ej, tukaj pa iskreno ne štekam, kaj točno je toliko zmotlo. Kaj sem res tako čudno rekel besedilo? Ampak besedilo? Ne vem, tle se mi malo zdi, kot da se ful trudijo obešati na neke malenkosti, ker mi nima nič konkretnega za očitati. Ker to, da njen komad ni dober, ni niti približno samo moje mnenje. To, ker so se nekega večera tata in mama Imeli zelo radi in je tata objel mamo na tak poseben način. Glej, ne se bat, vse se bo tudi tebi kdaj zgodilo. Mogoče. Upam, da si ti zavedaš, da imam iz tipa. Tako da, ja, ne rabim tukaj kaj preveč povedati. Ko je tukaj srečna? Imam tipa, tako da mislim, da ne rabim tukaj kaj preveč povedati. Fuka. Ja, gringa, sej sem se hecal, da ne veš, kaj so spolni odnosi. Verjamem, da dobiš za seksat, ker tipi iskreno nismo spet tako zahtevni. Dokler si bejba in imaš puls, se bo že našel en dovolj obupan. Mislim, iskreno, za tiste dovolj obupane je tudi puls malo optional. Vidimo se rdeče, da ga manifestom uporabljam sveče. Nimam blage veze, kaj je tukaj rekla. Ok, a ti pomagam s tem. Čez oči vidim vse rdeče, da ga manifestam uporabim sveče. Da ga manifestam uporabim sveče. Res ne štekam, kako mi tako logično besedilo ni bilo iz prve razumljivo, ko si ga zamomljala, kot da imaš polna usta storžev. In potem je moja izgovorjava problem. Besedilo. Sam da mi reče, da v iPhone ima več sreče in da ti ni izdan ga v srcu peče. Drugače, če te peče pri srcu, to ni nujno znak ljubezni, ampak mogoče imaš samo zgago. Probaj ruporod. A pa se ti nauči, kaj pomeni metafora? Metafora, veš, metafora. Ne, sej mi je bil jasen pomen besedila, samo malo se hecam, da si v Easy Buys bolj baročne postave. V tem šihtu hodim se biti ja. Ja? Koliko? Če posnameš video najslabše pesmi, judži pesem, ne pa izgleda od nekoga prav. Ker ti, by the way, nisi nek mannequin yourself. Ok? Zakaj mi da Hitler frizuro in brke tukaj gor? Kaj ima to veze s čimerkoli? Pač ženska, komentiram video spot tvoje pesmi, v katerem si ti. Ni da sem kar začel brskati neke tvoje slike iz druge in jih na silo dal notri. Ali pa jih photoshopiral na nivoju tretješolca. Da vse za 5 sekundi vidim ga. Hočeš kar sam igra, a me za kaj upanja mi da. To, da si podaja z rokami žogo za fuzbal, mi daje nekako misliti, da bejba ni videla kaj preveč športa v live. Ali pa da bejba nima fucking žoge za košarko in improvizira. Ne bom šla kupati žogo zaradi tebe. Brez skrbi, to, da je nimaš doma, nam je kar jasno. Ker pač, ker folk, ki igra basket, je ponovadi ful bolj visok. Ti pa ne zgledaš toliko visoka. Kar je ironično, ker atletska postava na puncah je tipom kar všeč.
a ti moram spet ponoviti. I have a boyfriend. Ja, ker eni tipi imajo radi, da imajo kaj za prijet. Ne pa, ja. Kako naj ti to razložim na lep način? Glej, gringa, vsi tipi imamo radi kaj za prijet. Samo veš, kaj nam je pri temu tudi všeč? Da ko ta kaj primemo, ne rabimo ugibati, za kateri del gre. Pač, sorry, ampak zdaj se bomo delali, da biti prekomerno debel ni nekaj slabega, ali kaj? Ker gremo biti realni za sekundo. Je. Okej, mogoče najdeš tudi tipe, ki jim je všeč, da je punca debela, ampak veliki večini ni. In tudi če pustimo na strani estetski vidik, je tu še vedno vprašanje zdravja in si res delaš ful veliko proti uslugo s tem, da si prekomerno težka. Reče, da me ljubi globoko in zna srce. O, moj bog. O, tvoj bog. Ej, upam, da ga boš dosegla do dna srca, čeprav v meni je ta pesem skoraj prinesla ven nekaj bolj iz dna želodca. Bogi. Pa važno, da imaš isti stol že 5 let. Ja, že 5 let je z mano in to je kvaliteta, ki jo lahko dobite samo pri Uvi. Kaj, moja koda popusta še vedno deluje? Lahko jo dodaš, ampak nič ne naredi. What the fuck, Uvi? Drugače pa ja, ga imam že 5 let, ampak kaj je tle čudnega? Mislim, sej je stol, kako pogosto jih pa ti menjavaš? In zakaj? Kaj, se udajo? Pač se opravičujem, res se trudim ne delati samih fat jokov ta video, ampak prav me sili v njih. Ok, če se ti ne zavedaš, mi nismo v nobeni vojni. Še. Hvala Bogu. Sem se že bal, da moram paziti, ko hodim okoli po ulici, da me ne pretepe kakšna tolpa Gen Z-erk, dokler nisem bolj plav od njihovih frizur. Kaj drugo, get a fucking life, ne pa da tukaj judgaš folk, ki se malo zabava na internetu. Je rekla tipu, ki se malo zabava na internetu. Ker tretja je ta pesem, by the way, zdravom potke, ni bila nikoli poslana tej osebi, bila je napisana o tej osebi, ampak ni bila poslana, da bi s njega probala impresionirati. Zakaj pa ne? Pač, če ti je všeč in misliš, da je ta pesem dobra, pol zakaj mu je ne bi poslala? Po moje bi se takoj zaljubil, ko bi videl, da si skoraj tako glasbeno talentirana kot lepa. Prosim, najti si službo, ne pa da si 40-letnik, ki dela gluposti na internetu in govori ne vem kaj. Punca, ne štekaš. To, da ne rabim hoditi v službo, ampak lahko živim od tega, da počnem, kar mi paše in komentiram gluposti na internetu, ni nekaj slabega, ampak kot temu pravite mladi, flex. Haha, sploh nisi vezan na nek zunanji urnik ali delodajalca, ampak lahko živiš od tega, da počneš, kar tebi paše. Loser! Ne. Sem probal oboje drugače. Sem imel službo in zdaj živim brez. In to je boljše. Za fucking 19-letance, ker to je sam bed. Ajde, da bi me zdaj nek gaser tam isto strko, kar res džadžu ne bi nič niti rekla. Vsi smo mulci, ampak 40-letnik pa če dobro, no. Iskreno ne verjamem niti za sekundo. Jaz mislim, da če bi nekdo njenih let komentiral ta komad in bi toliko folka videlo, bi se še vedno pritoževala, samo tam bi bilo. Kaj ti komentiraš moj komad, če pa nisi nič naredil v svojem lifeu? To je sam bad. Pa kje pa tvoja ženska, ki si ti tok privlačen, ki sem jaz tok neprivlačen, ampak imam tipa, where is your woman? Že to ima? Okej, tle me je pa dobila, tle pa res nimam kaj reči. Ona ima tipa, jaz sem pa samski. Ker kot itak vsi vemo, pri izbiri partnerja ni važna kvaliteta, ampak samo da je en. Tako da glejte, preprosto nimam kaj odgovoriti na to in priznam poraz v tem dvoboju. Gringa, bila si boljša. Še dobro, da nismo v dejanski vojni, ker nočem niti pomisliti, kaj bi mi šele pol naredila. Mogoče posnela kakšen diss track? Si mislite? Da bi imel v svojem bolanem flow zdisala toliko, da si več ne bi upal iti ven iz bajte?
Ne, prosim, samo to ne. Pač jebeš Halloween, mene je zdaj strah. Prosim, dejte vsi komentirati pod ta njen video nočemo Disna žerjala. Ali pa bogi žerjal, usmili se ga. Ker to bi bil pa res tako težek udarec, da ne vem, če bi ga moj srček prenesel. In to je bilo vse za danes. Lajkajte ta video, če vam je bil všeč in naročite se na moj kanal za več. In pa seveda preizkusite kriptomat preko mojega linka v opisu. Ajde folk, čau.